Какая-то стыгуешь, дорога. Окей, зачитай просим 10 клет свак. Najprej ti, tih najvišjih narediš 5. Moram, come on, težko opremo na sebe. Pa to polno glavo. Fizično sta sposobna, to je dober začetek. Dela izjemne, se pravi, če te bom jaz ostavil kjergakoli prehitra vožnja, pa čeprav si polcajlej, kazan boš dubil, še v bistvu avtomatično ti bom dal maksimalno kazan. Pa še pol boš poslušal. To pa naprej, jo. Ja. Pa nočte mene poslušati, kaj se zdarem. Sej, realno gledamo... Zrnate se na udaru, ker na ženske se jaz nikoli ne dela, tako da. Realno, če gledamo, moramo vsi biti vzor, tudi ko smo off duty, ne. Mi smo prvo lice mesta, kako ne reče, kako to pravijo. Moramo biti spoštljivi, pa se tudi v prometu ves kot treba, ne. Tudi, če smo off duty, pa imamo 3 tedne dopusta, ne vem, karkoli, da gremo na morje, na Peach Beach tam. Žal moramo upoštevati, pa vedno v glavi imeti to, ej, jaz sem drugače tudi policist, tako da dajmo se temu primerno vest. Time 20, a tukaj spadi se. Ja, tukaj pa pravi, ja. Ja. Kristo Pezman, poklicu reševalce, ker je oseba leži na tleh in se ne odziva na klice. Je bila samo ena oseba vpletena v to? Sem, for. En črn avto se okrog vozi. Ne gleda situacijo. Gre za črn muscle car. Star je Escalade, nekaj takega. Pelje se proti v zahodu mesta, proti glavni banki. Eno šipo ima razbito in pa ena luč mu ne dela. Vem. 10-9. Če lahko priješ pred bolnico. 10-4. Jo. Jo. Se pravi, imeli smo tako situacijo, veš ovoga, ko smo prej lovili, ne? Se pravi, njega so zaprli v sobo. In je bil kao komi, tako je reševalka rekla. Potem, ko smo mi prišli, smo šla s kolegico na policijsko, smo rekla reševalki, da ko se zbudi, ne prije iz bolnice. Mislim, da jo ne pokliče, da prijemo v bolnico. Prijem je na policijsko, Melana kliče, da osebe ni več v sobi, da je nekako ven prišla. Pa vidim v zgornjem štuku identično osebo, ki trdi, da je kao prišla sem za kao potrdilo, tisto zdravstveno ali psihično potrdilo. V sobi sem pa jaz tudi osebo pregledal, zaradi varnosti, če se bi slučajno zbudila, imela na sebi boxer, taser pa switchblade. Ko sem pa še jo zdaj enkrat pregledal, pa teh 3 stvari ni bilo, ostale stvari so pa identične na istih mestih. In trdi oseba, da ni to ona. A je noter še? Ja, noter je. Kje pa je? Zgornji štuk. Si osebni dokument, vprašal za osebni dokument. Ja, ja. Ma pa tudi eno tiralico spisano, pa je rekel, da... Pa je ista oseba. Od prej ne vem, prej nismo mogli dobiti njegovega imena. Je pa identične stvari, ima v žepi. Identični obraz, frizura. Vse. Ali lahko stopite tudi malo zveno, imam nekje za povedati. Jo. Ok, meni pa ni bilo jasen, kako je ta gospod prišel ven iz sobe, a ne? Ja. Če so bila zaklenjena še reševalka, je šla 2krat nazaj, tukaj smo že bili, tukaj smo že stali, je šla nazaj do sobe, da je vedela, če je res zaklenjena, ne? Ja. Tako da, če je zdaj tam njegov prijatelj ali karkoli, ga je v mojem mnenju, da ga je on rešil in da mu je pač tudi temu prijatelju dal te stvari, ki mu zdaj primankujejo, torej bi jo še tega prijatelja pregledala. Dobro. Ker pač mi ni logičen, kako lahko oseba, ki je zaklenjena, kar najenkrat zgine in se pol z identičnimi stvarmi, razen da mu 3 stvari manjkajo, pač pojavljajo s prijateljem za psihični test.
Razumem, ja. Pač meni ful logično, a ne. Ker v oni sobe, če je zaklenjena, ne moreš. Sam je bil noter. Pa še takoj, ko smo mišli, kao da je bil v komi. Ja. In takoj, ko sva se sam odpeljala, ko sva prišla že na postajo, tako eno minuto so že dobila klic, da je izginil. Torej so čakali, da ni gredal. Ena napaka je bila z vajne strani, nikoli ne smete zapustiti. Tu če je on ja. V komi, mora ta nosto biti pred njem. Ja. Ja. Sam, ker sva res čakala že kle 10 minut, še več. In ko sta odšla, se... pol se je to naredila. Ja. Vsega bomo čaki. Kot pač nek... Dobro, bomo. Pač sem ta prijatelj mi. Kjer pa je prijatelj? Ja, zraven, tu leži. Saj mi se nazovete, za koliko sem šel za brez veze v zapor. Vi se smo nazovete. Dobro. Nekaj sem enemu rekel, da je džubre, pa sem šel v zapor. Dobro. Komu se je obvedel to? Ma, ne, nekaj dolgo cajte nazaj že. Uradni osebi? Ne, ne, enemu civilu, pa sem rekel, da se hecam, pa je dal prijavo. Ja. Ste ga, ne vem, ožalil, pa vam je dal prijavo. Okej, okay. Vi ste njegov prijatelj? Jep. Ne, ne, ta bi, ta ima se pravi identične žepe, ko je imel tista oseba, ko je bila noter v sobi zaprta. Ista frizura, isti obraz. On? Da, ja. Vi pa ležite, kdo ste pa vi? Ja, jaz sem njegov prijatelj. Gospod, vi v svetlih lasih? Deno zadnjih lasih. Bi dali vi na tla vašo torbo za preoblačenje, pa bomo takoj videli, če imate tisto obleko noter shranjeno. Pa seveda, da jo odprete. Kjero torboč? Za preoblačenje. Dobro. Lekam žmiga. Kapa. Vi reševalka? Pa nič, torat po njej samo... Vi ste bili... Ne, ste krvijo pravi, tale, položite na tla. Reševalka, katerega ste oskrbeli tistega gospoda. Pa samo ja, pripeljajo nič torat po njej. Je bil to ta gospod? Ja, če si ste. Je pravilna. Ja. Odprite poglejte, mi jo. Poglejte v drob. A tisti gospod, ki pa je tam leži, to pa je on? On pa je že prijedad... Ko so oči mi prišli tukaj v... Poglej. Tad, ko je že bil v sobi, je že ta torba, gospod čakal pred druga torba za preoblačenje. Preden ste vi prišli sem. In jo odprite, nič torat. Ko je že bil gospod v sobi, pol nekaj centa, ko smo mi šli dol, ja? Je pač on že čakal pred bolnico tad. Je prava. Aha. Pa je vam povedal, zakaj je tu? Nekaj ga nismo vprašali, ko sem se z dvema tam zabavala v glavo, ko sta nekaj mežicirala. Razumem, razumem, dobro. Gospod. Vi pa ste dejansko hospitalizirali tega gospoda. Pač ja, v sobi bil, ko smo šli pač vsi ven, sem zašla zaklenjen, če bil v sobi, in zdaj pa bil jasno tukaj prečen zaklenjena vrata prišla lahko. Kjere vrata so pa to bila? Soba dve. Kje je to? Jo, ne, a ste tu vi. Bomo mi prevedeli, kjer je to. Tale soba, tule noter je on bil. Ja, vrata so bila zaklenjena in zdaj je ena možna skakila prša čez vrata. Je zblizdja, glič. Upajte, kaj. Drugače pa ni možno priti čez ta vrata. Ni možno priti, teraz se če ti kdo odklene tudi. Kdo pa vse od aktivnih reševalcev je v stavbi? Samo Nikaču. To pa je spodaj. Pa vi? Sam, Nik, ja, točno, zdaj, ko Nik prišel. Jaz pa od svog nekaj dostal bi biti, ja še takrat, ko bi prišel vas v bolnico, sam bi bil. Ste vi kaj tega gospoda hospitalizirali, ste bili kaj zraven pri tem primeru? Ni bil, ko je cel cest dolje bil. Jaz sem zamišljen bil, zdaj ene pol ure. Ja. To tudi lahko vi potrdite? Aha. Okej. Kaj pa je bilo, če smem vprašati? Tudi le, če je zaprta vrata prišel nekak. Taj, gospod je nekak, če je zaprta vrata prišel. Zanimivo, da za ni obleke noter. Če to se lahko zbriše, ne? Zamanjka. To je minuta, da se zbriše. Še manj sekunda, samo odpre pa X pa je to. Mislim X, vrže stran, se pravi če vem. Koliko jih pa je noter oblek? Dve. Ta pa tisto, ko ima on oblečeno. Je bil v tem času kateri drug gospod tukaj na hospitalizaciji, karkoli tretiran? Ali je bil samo on?
So tudi pa Miha pa ne, jaz rab. Se pravi, samo on je bil od pacijentov ja, tukaj? Ja, samo on. Dobro. Ker zanimivo mi je, se pravi, oseba, ko je bila v sobi, sem jo pregledal, je imela na sebi identične stvari plus taser, switchblade ter boxer. Ja. Ko sem zdaj pregledal, ima spet vse identične stvari na sebi, na istih mestih, edino taser, switchblade pa boxer je nekam zagiril. Potem je to, nimaš kaj. O, ne vem, ali je gospod dodal stvari, ali jih je vrgo stran. Gospod je bil pregledan? Še... Ne, tistega gospoda so še ni pregledan. Ne, ni bil, sem zato pregledal. Pregledaj ga. Ko vzam torbo zdaj. A da jaz pregledam. Lahko vzamete. Ja. Stopte tja ob zid, ja, z glavo se obrni v zid, gospod. Še naprej. Zaradi naše varnosti in zaradi povezave s tem gospodom boste pregledani. Ja, kar. Dobro. Bomo samo počakali, da vidimo. Morda zaradi lija, vse že to. Kaj ima? Taser ima samo. Taser ima? Dobro. Ja, drugo je pa vse hrana. Pa še vi enkrat stopte do zida, z glavo ste obrnili zid, trok je gor. Še enkrat ga prej, če ima identično vse, je to, nimaš kaj. Ja, identične stvari. Ker sem se zapomnil točno, koliko je imel denarja na sebi, koliko je imel zlata. On, kakšne stvari imel on. Gospod, iste, čist identične stvari imate ko on. Pa edini vse ste na istih mestih, imam tudi na kamerci vse posnet. Identične stvari so na vas, gospod. Edino, tako, kot sem rekel, boksere ni switchblade, da ter tezere. Gospodo, pejte dol iz stavbe. Pa kaj se lepi, koma? Kaj? Pospremite ga dol, ven iz stavbe, ja? Probolnice sem. Okay. Dobro, gospod. Prosim, če stopte malo stran od stene, dvignete roke, pa se obrnete s hrbtom proti meni. Malo bolj stran od stene, da stopite stran, reševalce. Prosim, vzamite torbo. Malo stran bolj nazaj stopte, prosim, gospod. Popredo, tako, zdaj se pa obrnite. Dobro, gospod, aretirani boste zaradi bega pred odvetnika, če si ga ne morete privoščiti sami. Vam ga bomo preskrbeli mi, če odvetnika ni mogoče dobiti, se boste morali zagovarjati sami. So vam pravice jasne? Dobro. Pa pa kar za mano stopte, pa bomo šli lepo na policijsko postajo. Zanimivo, sam to bom rekel. Ja. Tako, naj sam povem, mi policisti imamo vgrajene dashcame, se pravi, če bomo išli zdaj pogledati, pa vidimo, da je to bila vse izmišljotina, kaj ste povedali, bomo vas tudi obravnavali, se pravi, boste prišli v preiskavo in boste dobili za lažno izjavo, tako da zadnjič vprašam, ste tega gospoda vi pripeljali ali ne? Ja, jaz sem ga pripeljal. Velja. Boste dali vaš kontakt? Prosim. Gospod bo šel z nami na policijsko postajo. Bomo pregledali dashcame in če bo se ugotovilo, da niste dejansko bili vpleteni v to oziroma da ste podali lažno izjavo, vas bomo tudi obvestili, da prijete na policijsko postajo, drugače vas bomo iskali, dobro? Redo, redo. Ok, jaz sem si sranil številko. Lahko zapustite območje, hvala. Dobro, gospod, vi pa kar z mano. Pazite na glavo. A, pa to je ta, gospod. Pa še kar mojo legendarno obleko oblečem, a? Miha. Povej. Jaz sem po radiju sporočal, da se je ta gospod vozil okrog tistega lokacije tam, če se spomniš. Črn Escalade, ko je imel eno luč zlomljeno. Aha. To je ta, okay, gospod. Tako da to štima, ja. Dobro. Pa ima tudi en nalog še spisan iz ja, strani enega drugega policista. All clear, all clear. Dobro. 412-3491 do policijske postaje. Tako. Bom odklenila in boste dali tukaj iz tretje učko, boste pogledali in boste